ste šali, ste virant, ali kaj to pomeni? Ja nisem član, ampak sem prišel pogledat, ker se mi zdi njihov program zelo, zelo blizu je temu, o čem jaz več čas govorim. Ne? Namreč, moje vodilo in slogan je 50 in več kot 100. Torej, če damo drugim pol, nam pol stane. Ne? Več kot pol pa ne rabimo. Torej, tudi tisti, ki nimajo nič in poštevajo to, zmeraj nekaj dobijo. Ne? Tukaj mi je namreč pri listi gospoda Virenta mi je všeč to, da govori v bistvu o da ni levih, ne desnih, ne. Jaz pa več čas govorim, da je to res in da poudarjam na tem, da so izključno samo posamezniki. Kaj ti, ko je posameznik zadovoljen, skupino ni težav. Se pravi, se boste včlanili na konec konca? Lejte, vse opcije so odprte. To tako popularno reče o naši znani in neznani politiki. Se sigurno.